čudna stvar. Takale gospodska žena. In kako zgovoren nauki moj zakon za vsakega kmeta, ki se hoče pozdigniti nad svoje razmere in se zvezati z gospodsko hišo. Kako sem storil jaz. Gospoda sama po sebi je dobra. To da spremljajo toliko slabih okoliščin, da ni dobro češen zobati z njo. O, Josef, Josef, storil si najhujšo neumnost na svetu. Domalan! Dan. Ti nisi tukaj? Ne. Povejno, ali nisi prišel iz tele hiše? Kako? Mir. Kaj pa je? Ne smete govoriti, da ste me videli priti od štud. Zakaj pa ne? Moj Bog, zato. No. Bojim se, da naj kdo ne sliši. A kdo neki? Ker sem bil pri gospodinji te hiše. Slav mi neki gospod, ki lazi za njo. In to se ne sme vedeti, razumete? Razumem. Naročil je, naj pazim, da me ne bi kdo videl. Prosim vas, nikar ne govorite, da ste me videli. Ne bom. Zelo so spreten za tajne posle. Dobro si opravil nalogo. Najboljši bi posum. Stignil bi celega hudiča, če bi zvedel. Razumete? Popolnoma. Hočeta ga varati, čisto brez bolečin. Vam je to jasno? Jasno. Kako pa se piše tisti, ki te poslal sem? To je gospod plemeniti Vili Vali. Ne moram si zapomniti, kako mi ime. A to je gospod plemeniti Vilipald. Je to mladi dvojanki stanuč? Da, pri tistem drevju. Zato se je tak izdali naselil meni nasproti. Njegovo sosedstvo se mi je takoj zazdelo nekam sumljivo. Hudika, on je največji poštenjak. Dal mi je 30 kine, da sem še v ženski povedal, da kako je zaljubljen vanjo. Dobro, pa se upravi nalogo? V hiši sem našel neko Froni, ki je takoj razumela, kaj hoče. In kaj odgovorila temu gospodu? Rekla je, da mu je zelo hvaležna za čustvo in da se naj zaradi njenega muhastega moža ne izda in naj se potrudi, da se bosta lahko srečali. Nesrameca. To bo bulka, kaj ti može se ne bo niti sanjalo zvijači in za svojo ljubosumnost bo imel dolg nos. To je res. Z Bogom. In dobro varujte skrivnost, da je mož ne izve. Bom. Sem zvit lisjak in nihče ne bo sumil, da imam svoje prste vmes. Prosim. Zdaj vidiš, kako ravna s tabo tvoja žena. Zdaj veš, kaj se pravi vzeti. Plemenito gospodično. Iz kože te dajo po živem telesu, ne da bi se mogel maščevati. Kaj bez vami, zet moj, slabe volje se mi zdite? Saj sem lahko in... Bog, zet, kako ste neunikani. Zakaj ne pozdravite človeka, ko se mu približate? Ker imam drugače stvari v glavi. Zet, še vedno mi pravite tašča, namesto da bi mi rekli gospa. Če mi vi pravite zet, vam jaz lahko rečem tašča. To ni isto. Zapomnite si, da je velika razlika med nami in vami. Pustimo to, draga moja. Povejte nam, no, zet moj, kaj vam roji po glavi? Ko že moram govoriti naravnost, vam povem. Počasi, zet moj. Zapomnite si, da ni spoštljivo ogovarjati človeka, ki je nad nami z imenom in da mu je treba reči samo gospod, brez drugega. No dobro, gospod, brez drugega. Povedati vam moram, da... Počasi, zet moj.
Zapomnite si še, da ne smete reći moja žena, če govorite o najnih čerki. Kako to, ali moja žena ni moja žena? Da, zet, je vaša žena, to da ni vam dovoljeno jo tako imenovati. To bi smeli samo, če bi vzeli ženo svojega staruka. Za Božjo voljo odložite za trenutek to svojo plemenitost in pustite naj govori, kako pač znam. Povedati vam moram, da sem zelo nezadovoljen s svojim zakonom. In zakaj, zet moj? Kaj? Da ja ti take izjave ustvarjajo, v katere imate toliko koristi? Ma pa kakšne koristi, gospa? Brez mojega denarja bi bilo vaše posestvo na psu. Ali za vas svaštvo s hišo plemenitih Šotengruberjevih ne šteje nič? Da, to je dobro. Moji otroci bodo plemiči. Jaz pa bom nosil roge, če ne napravim reda. Govorite jasneje, kaj se to pravi? Mi dva nisva starša, ki bi nedostojnosti dajala potuho. In bova prva, ki bova svojo hčer poklicala na odgovor. V zadevah časti ne poznava šale in vzgojila sva jo vso možno strogostjo. Povem vama samo lahko to, da je tukaj neki dvojan, ki sta ga že videla. Pred temle mojim nosom zaljubljen vanjo in je dal spočiti svoje priznanje, ki ga je ona zelo popustljivo poslušala. Sveta nebesa, s temile rokami jo zadušim, če je pozabila na poštenost, ki jo je podedovala po svoji materi. Prekleto, sam preboden z nečem jo in njenega ljubimca, če se je pregrešila zopa svojo čast. Povedal sem vama kaj na stvari. Pritožujem se in zahtevam zadoščenje. Nič ne marate. Preskrbel vam ga bomo dobek. Jaz sem človek, ki zna stopiti na prste komorkoli. Toda, ali ste prepričani, da je res, kar govorite? Zelo prepričani in povem vam, da nisem rekel ničesa, kar ne bi bilo res. Draga, pojdite se pogovoriti s svojo hčerjo. Jaz in moj zet pa se pomeniva s tem človekom. Ali je mogoče, zet naš, da bi se bila tako spozabila, ko pa je imela v meni tako lep zgled? Takoj bomo razčistili stvar. Videli boste, kakšne strune znamo obirati, če se kdo pregreši nad človekom, ki se mora prištevati k nam. Saj ravno kar prihaja. Spoštovani gospod, ali me poznate? Ne da bi vedel, gospod. Jaz sem baron de Schotengruber. Me zelo veseli. Zvedel sem, gospod, da ljubite in zasledujete mlado osebo, ki je moja hči in za katero se zanimam, kako se tudi za tega moža, ki mu je čast biti moj zet. Kdo? Jaz? Da, in rad bi se pogovoril z vami in dobil pojasnilo o tej zadevi. Čudna kleveta. Kdo vam je to povedal, gospod? Nekdo, ki misli, da to zagotovo ve. Ta nekdo je nadal. Pošten človek sem. Kdo vam je to rekel, je tepec? No, zet moj? Kaj? Ja, vidi, prav je in lopov. Odgovorite. Odgovorite sami. Če bi vedel, kdo je, bi ga v vaši navzočnosti pozval na dvoboj. Na dan te res dokazal. Stvar je dokazana in resnična. Gospod, ali morda vaš zet trdi? Da, on se mi je pritožil zaradi tega. Smeto. Zahvali naj se sreči, da spada k vam. Sicer bi mu pokazal, kaj se pravi, kaj takega govoriti o osebi mojega stanu. Glede tega moram že reči, da je ljubosumnost čudna stvar. Privedla sem svojo hčer, da razčistimo zadevo pred vsemi. Ste vi rekli svojemu možu, da sem zaljubljen v vas? Jaz, da bi mu to rekla? More biti pa ste. Rada bi videla, da bi bili. Kar poskusite. Videli boste, na koga ste naleteli. Kdo pa vam pravi, da sem zaljubljen v vas? Kaj jaz vem, kaj tu čečajo? No torej, ali slišite? Ste zdaj pomireni, zet moj, kaj pravite? Pravim, da je ravno kar prejela pošto od njega. Jaz? Pošto? Od mene? Froni? Je res. Čista izmišljotina pri moji veri. Tiho, nesramnica! Prav ti si peljala slav hišo! Kaj? Jaz? Da ti, lenice, ne delaj lepe! Moj bog, kako
Kako je danes svet hudo? Takole ste uničiti mene, ki mi je sama nedolžna. Molči! Dela se lepo, ampak je že dolgo vem, kako malo prida si! Jezik za zobe ti pravi, da ne boš plačevala računov za vse ostale. Ti nimaš plemenitega očeta. To je taka laž, da nimam niti moči za odgovor. Moj Bog, če nekaj očitate, potem slabo to, da sem predobra z njim. Res, z Bogom, ne moram več prenašati, da me tako žališ. Ali veste, da niste vredni poštene žene, ki smo vam jo dali? Gospod, dolžni ste dvoriti moje gospe, da ga zadene kazen. In jaz sem vam na razpolago, če že tako govori o meni. Sami ste krivi teh besed. Vaše vedenje ščuva vse ljudi zoper vas. Naučite se bolje ravnati z damo plemenitega rodu in glejte, da ne boste nikdar več tako nespodobni. Človek bi podivjal, ko nima prav, čeprav ima prav. Gospod, zdaj vidite, kako pokriven sem bil obdolžen. Znana so vam pravila časti, zato za žalitev zahtevam zadoščenje. Da, to je pravično in v skladu s kodeksom. Zet moj, dajte gospodu zadoščenje. Zadoščenje? Seveda, tako se spodobi. Vse ste ga obdolžili pokriven. S tem si nikako ne strinjam, ja že dobro vem, kaj naj si misli. Mislite si, kaj si hočete. Gospod je zanikal in to zadostuje. Če bi ga tedaj našel pri ženi poznali? Nobenega molovanja, opravičite se mu. Kaj jaz? Seveda. Ne bom. Zet moj, če se boste igrali, bom stopil na njegovo stran. Prepustite se mojemu vodstvu. Ponavljajte za menoj. Gospod, prosim vas za odpuščanje. Gospod, prosim vas za odpuščanje. Ker sem slabo mislil o vas. Ker sem slabo mislil o vas. Bilo je zato, ker mi ni bila dana čast, da bi vas poznal. Bilo je zato, ker mi ni bila dana čast, da bi bil vas poznal. In prosim vas, verjemite, da sem vaš sluga. Ha! Naj bom sluga človeku, ki me hoče narediti za rogača. Da sem vaš sluga. Ste zadostuje, gospod. Dobro, potem se vidimo naslednji teden. Vam, gospod, pa želim dober dan. Ne obžalujem to malo nevšečnost, ki ste jo imeli z mano. Poljubljam vam roko in pridite kdaj na lov na zajce. Preveč ste ljubeznivi, gospod. No, vidiš, zet moj? Tako je treba opravljati take zadeve. Z Bogom. A da bite. Sam si to hotel. Kako si posteleš, tako ležiš. Dobil si natanko to, kar si zaslužil. Na vse zadnje je treba samo očetu in mater odpreti oči. Namara se mi pa lepo sreči.
povedal našemu gospodarju? Pri moj viri, da sem rekel samo nekaj 10 človekov, ki mi je videl priti iz vaše hiše. Reči moram, da gospod je dobro izbral, ko je za svojega poslanca izvolil tebe. Drobič se bom bolj pazil. Da, potrebno bi bilo. A ne govoriva več o tebi. Poslušaj. Kaj ne poslušam? Oni. Oboni se malo k meni. Kaj hočeš? Oni. Kaj? Hudiča, rade imam. Čisto za mes? Kako mi verjameš? Saj sem zaklel. Odkle boš ga žal? Če te pogledam, mi kar srce zapiši. Me veseli. Kako pa narediš, da si tako čedna? Kako se ruge? Poslušaj, kaj bi človek izgublja veselje? Če hočeš, boš moja žena, jaz pa tvoj mož. Tako bo oba mož in žena. Te malo pošljubosumom, kako naš gospodar. Nikako. Jaz namreč sovražim nezopljive moške. Hočem moža, ki se ne bi nad ničema razburjal. No, tak bom jaz. Najneumnejša stvar na svetu je ne zaupati ženi. Si meni boš lahko počela, kaj boš hotela. Zdaj pa stopi sem, Foni. Kaj hočeš? Stopi sem, te pravim. Počasi, mečkanja ne maram. No, čisto malo. Iz prijateljstva. Pusti to, pred tem ne poznam šale. Foni. Stran! Kako si neprijazen z ubogim moškim spolom. Te ni sram tako lepa, kako si. Pa ne maraš, da bi te pobožal. Tako po nosu! Ti doma sta! Mačka divja! Fej! Opet si si dovolil. Kaj pa potem, če bi te malo? Samo poljubček, na račun ene poroke. Kaj misli si? Foni, če te prosim, bova že potem poračunala. Te zgodbice poznam. Z Bogom. Z Bogom, lepa ježevka. To je zaljubljena beseda. Z Bogom, skala, kamen in vse, kar je najkršega na svetu. Skočila ga bom svoj gospe. Tako lahko me ne boste vodili za nos. Imam boljše oči, kako si mislite. In me ne boste prelesičili. Skozi vaše spakovanje si videl resnico o tem, kar so mi povedali. Moj Bog, pustite te svoje poklone in ne oganjate šale z mano. Šale da oganjam? Vem, kaj si mislite. Že spet! Zavedam se, da me zaničujete. Moj Bog, kaj pa tako skomigate z rameni? Kdo pa skomiga? Saj nisem slep. Zakon je veriga, ki ga je treba spoštovati. Kaj pa tako tresate z glavo in se mi pačite? Saj niti ne vem, kaj hočete. Jaz pa dobro vem in tudi to, da me zaničujete. A če že nisem spremeniti ga iz rodbine, ki nikaj očitate. Kaj? Nič nismo rekla. Že spet vas obletava. Sem jaz kriva? Kaj pa naj storim? To, kar bi storila žena, ki hoče ugajati samo svojemu možu. Poštene žene jih pravi čas odpodijo. Odganjam naj jih? Prav nič me ne žalijo, če se jim zdim lepa. Saj, a kakšno vlogo pri tem naj igra mož? Poštenega moškega, ki mu je prav, če žena komu uganja.
hvala lepa, prav nič mi ni do tega. Dragi moj, se boste že privadili. Kaj ti povedati vam moram, da se ne mislim odreči svetu in se dati živa pokopati. Kaj pa obljuba, ki ste mi jo dali? Izsilili ste jo od mene. O vsem ste se dogovorili samo z mojimi starši. Niste se zanimali, ali mi je kaj do vas. Zato tudi nisem dolžna podrejati se vaši volji. Uživati hočem lepe dni, okusiti veselje ob sladkih poklonih. A tako! Vaš mož sem in nočem niti slišati o tem. Jaz pa sem vaša žena in to hočem. Najraje bi vas obraz mečkal čežano, da ne bi bila nobenemu tej, ki zda ni več všeč. Mogu bi se zadržati, zato je bolje, če greš. Kako ljubeznivo se izraža. Kako prijetni so ti gospodi v svojem vedenju in izražanju. Nekaj so naši pavrešte najavi z njimi. Če poznate takega človeka, verjamem, da vam mož ne ugaja več. Počakaj, takoj mu napišem odgovor. Mislim, da je ni treba reči najbolj prijazno. Ampak Lejna, gospod, izbrali ste si spretnega slaha. Nisem si upal pošiljati svojih ljudi. To na fruni nagraditi moram za tvoje usluge. Saj ne treba. Hvala lepa. Si izročila pisnice svoji gospe? Sem. Fruni, kaj res ni mogoče, da bi govoril z njo? Stopite z mano, poskrbela bom za to. Kaj ni nevarno? Mož je z doma, poleg tega pa se bolj boji očeta in matere. In dokler darva nič nevesto, se drugo ne šteje. Zanesem se nate. Nej, Kamila, to bom imel pametno žensko. Pametna je za 4 druge. Moj Bog, če bi hotel tale dečko očetu in materi pričati, česa mi nočete verjeti. A vi ste tisti klepetec, ki smo tako zabičeval, naj bo tiho? Vse ste povedali, mož, in vi ste zdaj krivi, če stare zdaj rogovili. Poslušaj, prijatelj, nekaj bi se rad pogovoril s tabo. Nič, samo izvlekli bi radi kaj iz mene. Poslušaj. Radi bi slišali, da je gospod dal fruni denar in da je ga ta peljala k svoji gospe. A nisem tako neumen. Za Boga, ampak Ne. dam ti. La. Tega tepca nisem mogel pripraviti, kamor sem ga hotel. Toda novica, ki mu je všla, opravi ravno toliko. Če je ljubček v hiši, bom lahko očetu in materi pričal, kakšno hčer imata. Sveta nebesa! Nobenega dvoma. Videl sem ga skozi ključavnico. In kako da lasta tukaj tudi sodnika, ki jo potrebuje. Prej mi nista hotela verjeti, zdaj pa vama lahko pokažem, kakšne počenja vaša hči. Kaj je zdaj moj? Spet tista pesem? Se res naučite otresti svojih zmedenih misli? Ne, gospa, ker bi se rad otresel žene, ki mi dela sramoto. Bog nebeški, naučite se končno spodobnosti zetnaš. Zavedajte se, da ste vzeli temeljito gospodinstvo. Zavedam se. Potem pa spoštljivo govorite o njih. Kako pa ona govori z mano? Ali lahko počenja, kar se izljubi? Prediravate. Ali da bi niste videli, da ni hotela poznati človeka, o katerem ste govorili? Kaj pa bosta rekla? Če ljubček pri njih? Pri njih? V vaši hiši? Da. Če govorite resnico, zate ima svojo hčer in jo prepustiva vaši jezi. Potem stopite z menoj. Samo da se ne motite. Da ne bo spet, kako je bilo davi. Za Božjo voljo bosta videla. Prosim, ali sem se zlagal? Kaj? Po vsem tem, kar je bilo davi, si drznete še to? In
Daj mu pravite tajiti svoja čustva. Pride mi človek poveda, da ste zaljubljeni vame, da me želite to razodeti. Ne obnašate se kot gospod, zato tudi ne bom ravnala z vami kot gospodom. Kako bi bila sposobna prelomiti možno dano presego in se zneveriti kreposti, v kateri so me vzgajali starši. Prosim! Au! Ne čega pa, udami pošteno. Au, ne tako miluje! Če hočete, vam lahko še postrežem. Zdaj veste, na koga ste naleteli. Moj oče, vi tu? Da, čeka moja. Stopi sam da te objavim. Objemi še mene, hčerka moja. Vidiš, jočem od veselja, kaj ti v tvojih dejanjih se spoznala svojo kri. O, nesramnica. Bez vami, zet moj. Je vse malo bi se pa lahko zahvalili svoji ženi za zvestobo. Ne, oče, ni potrebno. Ničesar ni dolžan za to, kar je videl. Kar sem storila sebi na ljubo. Kaj pa, hčerka moja? Grem, da mi ne bo treba poslušati njegove zahvale. Lahko je slabe volje, to je ženska, ki zasluži oboževanje. Vi pa ne ravnate z njo, kako bi bilo prav. Zločinka! Pojdite, pobodajte se z njo in jo skušajte pomiriti. Opravičite se. Upoštevati morate, da je dekle vzgojeno krepostno, ni navajena, da bi jo kdo sumil kakih grdobij. Z Bogom! Josef, kam si zabredel? Ne reče besede, kaj ti govorenje mi ne bo pomagalo. To na svet še ne videl smole, kakršna je moja. O Bog, daj, da bom ljudem lahko dokazal sramoto, ki mi jo dela. Tam je kako v rogu. Jakob! Gospod! Jakob, sva prišla prav. Mislim, da. Tukaj sem. Kako mora biti noč tako črna? Da ničesar ne vidi, pa tudi drugi ne vidijo naju. Povejte mi, no, gospod, zakaj po noči ni dan? To je težko vprašanje. Vidim, da se znate željni, Jakob. Ko bi se učil, bi razmišljal.
razmišlja o rečeh, o kakršnih ni še nihče. Verjamem, videti si človek globokega duha. Veste, da razum latinsko, brez da bi se nekdaj učil. Ko sem videl nekje napisano škola, sem takoj vedel, da to pomeni šola. Te znaki mi ga je dala Froni, prišli sta. Froni, pustite vrata priprta. Slišal sem ženo na stopnico. Le kam je šla? Podiva za njima in ne poljubim tvoje šapice. Tako sladka je. A šapica pa je posebno. Kdo je to? Obegnil je in je pustil obvestilo o novi podlosti. Moj nesramnici. Takoj moram poslati po njuni očeta in mata, da mi ta zgodba pripomore do ločitve. Ferdl! Ferdl! Gospod! Pridi hitro! Tukaj sem. Hitreje ne gre. Stopi se! Da, gospod. Tukaj sem. Tiho! Ne govori glasno! Poslušaj! Stopi k mojemu tastu in tašči in reci, naj prideta takoj sem. Ferdl? Ferdl! Gospod! Kje pa si, hudiča? Tukaj. Rekel sem, da stopi k mojemu tastu in tašči in jih pripelji sem. Si me razumel? Ferdl? Ferdl! Gospod! O, iz kože bom skočil! Stopi sem, da ti naložim kakih 1000! Zdi se mi, da beži. Gotovo? Stopi sem!
Ne, sam ti pravim! Ne tepli me boste. No dobro, ne dotaknem se te. Zagotovo? Zagotovo. Pred sam. Hej. Hej. Rekel sam. Da stopi k mojemu tastu in tašči. In povedi sam. Si me razumel? Sam. Pohiti! Jaz pa stopim v hišo in počakam, da... Z Bogom, domov moram. Niti drobca tega, kar bi vam rad izrazil, vam še nisem povedal. Drugič, gospa, pozno je. Oni, kako si neusmiljena. Prav ima. Z Bogom. Vrata so zaklenjena. Imam ključ. Je tiho, odklenite. Vrata so zapahnjene od znotraj. Ne vem, kako bo vas zdaj. Kličite, kaj se vam spitam. Werde. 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 No, zdaj vas imam, nesramnica. Pustolovški med tem, ko spim. Dajte, no, jaz to čisto biti na sveži nočni zrak. Da, ura je ka prava za svežino. Toda recite, da je vam vroče, nesramnica. Kajti vemo za sestanek z gospodom. Poslal sem perla k vašim očetom, da jih pripelje sem, takoj pridejo. Sveta nebesa. Doslej ste slepili svoje starše in prekrivali svojo nepoštenost. Zmeraj ste našli kakšno pot, da ste obdržali svoj prav. Tokrat pa se bo vaša nesramnost razkazala do kraja. Prosim, odprite mi. Ne, izmislite si kaj, kar bo pravičil vas prehod. Kakšno čedno zmijačo, da boste spet preslepili svoje starše in obdržali svoj prav. Nič ne mislim tajiti. Samo spustite me v hišo. Tako. O, ubogi moj možiček, rotim vas. O, boge moj možiček, doslej mi niste govorili takih besedic. Res je, da sem grešila. Priznam, da sem šla z gospodom. Dam vam besedo, da vam bom poslej najboljša žena in vam poklanjala toliko ljubezni, da boste zadovoljni. Krokodil, ki se prilizuje človeku, da bi ga požrl. Izkažite mi to milost. Ne bo nič, neizposen sem. Bodite velikodušni. Ne, Prosim vas. ne in ne. Rotim vas iz vsega srca. Ne in ne in ne. Hoče, da pride vaša nesramnost na dan. Prav? Če me ženete v obup, vas opozarjam, da je žena v takem položaju sposobna vsega. Pri tej priči se zaborim s temne nožem. Če, hočete me prestrašiti? Tole bo pokazalo, ali sem se šalila. Daj Bog, da bi bila moja smrt maščevana in da bi njen krivec prejel zasluženo plačilo. Kristo hudiču! Ali me res hoče spraviti na mestnici? Mežgem si svečo in pogledam. Tiho, na svojo stran. Ali je hudobija te ženske res tako velika? Nikjer nikoga. Sem si kam mislil, ko je nesramnica videla, da ne doseže nič ne z grožnjami, ne s pošnjami, jo je pobrala. Tem bolje in oče in mati bodo natančneje videla, kakšno hčer imata.
Glejno, vrata so zaprta. Hello! Naj mi to odpre, takoj! Odkot pa ti malo prideš? On se ob tej uri hodi domov. Je to življenje poštenega zakonskega moža? Je to lepo popivati vso noč in puščati v Bogu malo ženo samo v hiši? Kaj in vi se takole? Kaj pojdi malo prideš? Sita sem tvojega nemarnega življenja. Pritožila se bom očetu in materi. Kaj in vi se drvete takole? No, boste že prišla. Prosim, vaju, vstopite bliže in mi bodite priča zoper moža, ki sta mu vino in ljubosumnost tako zmedla možgane, da ne ve več, kaj govori in kaj počne. Pravkar je prišel domov in okladal samimi najhujšimi pritožbami, pa so se medtem, ko je on spal, splazila iz hiše in šla na potep. Kača hudobna. Hoče nama dopovedati, da je bil v hiši on, medved pa zunaj. Kaj se to pravi? Blazna nesramnost pošiljati po naju. Nikoli v življenju. Ne, oče, s takim možem ne morem več. Pravkar me je okladal 100 in 100 psovkami. Pa, Keleto, vi ste čisto navadne sramnež. A pozna je gledati, kako ravna svojo ubogo mlado ženo. Josef. Tiho! Samo dve besedi. Kaj poslušajte ga? Odvezim vam bo same najhujše pritožbe zoper mene. Hej, smo li povinili, ni mogoče biti poleg njega. Gospod, rotim vas. Stran iz vas smrdi kako iz soda. Gospa. Ne hodite bliže, vaša sapa je okužena. Gospod. Stopite nazaj, vam pravi, poleg vas ni mogoče zdržati. Dovolite, da... Slabo mi bo, govorite oddaleč. No dobro, govoril bom oddaleč. Povem vam, da se nisem ganil iz hiše in da je ona tista, ki je šla od Kaj doma. vam nisem rekla? Ne bi to vajan. Ne brite nocev iz nas. Stopi sem, hčerka moja. Bogu nebesih Počite! Naj mi ta trenutek udari strela. Ne imejte nas za noce in gledajte, kako boste svojo ženo prosili za odpuščanje. Kaj jaz? Seveda, Jaz njo. za odpuščanje to frece. Josef. Stopi sem, hčerka moja. Težko je na ukaz pozabiti vse te žalitve, očka. Toda moja dolžnost je obogati vas. Stopi bliže. Na kolena. Na kolenu. Na kolena in brez besed. Sveta nebesa. Kaj bom reči? Gospa, prosim vas za odpuščanje. Gospa, prosim vas za odpuščanje. Neumnost, ki sem jo zagrešil. Neumnost, ki sem jo zagrešil, da sem vas vzel. In obljubljam vam, da se bom v bodoče vedel bolje. In obljubljam vam, da se bom v bodoče vedel bolje. Zavedajte se, da je to bila vaša zadnja nesramnost, ki smo jo spregledali. Pri Bogu, in če se še kaj spozabite, vas naučimo spoštovanja, ki ste ga dolžni svoji ženi in tistim, iz katerih je rojena. Glejte, sonce vzhaja. Z Bogom. Pojdite v hišo in vedite se pametno. Mi dva ljubljena pa pojdiva počivati. A ne gre kakorkoli. Če si vzel pokvarjeno ženo, je bolje, če skoči z glavo naprej v vodo.